Živijo moji sledilci, evo, medtem ko ustvarjam neke druge projekte in se učim uporabljati malo tale iMovie, malo nadgrajujem kvaliteto, mogoče zvoka, mogoče slike, predvsem pa tale editing, slika v sliki ali pa dve sliki naenkrat, pa kako se zvoki prenašajo, pa to sem se odločil, da naredim en spet poskusen posnetek, spet na katerem treniram. Ker mi kvaliteta tudi ni tako zelo pomembna, probo bom pa neke nove stvari noter, boste pa opazili, če boste, kako sem naredil svojo prvo Zwift dirko. Tisti, ki ne veste, kaj je Zwift, to je aplikacija na mobilnem telefonu ali pa na računalniku, kjer te nekako po virtualnem svetu se voziš s kolesom, rabiš trenažer, rabiš kolo, oziroma to lahko delaš tudi na kakšnem vadbajku. Lahko se prosto voziš, občutiš naklone, lahko jih ne občutiš, marsikaj se da naštimati. Lahko imaš tudi treninge noter, tako kot jih imam jaz, se pravi, tri treninge na teden naredim čisto po planu, ki mi jih je napisal trener. Dvakrat na teden imam pa prosto vožnjo, ena je kakor regeneracijska, da se ene 2 urci, čeprav se jaz nikoli ne, no, vozim v coni 2, o kateri sem že veliko govoril, pa vidim, da je res zelo pomembna. Druga vožnja je pa tako, kakor sweet spot lahko delaš zunaj, lahko delaš tlele noter se voziš. Jaz sem se pa mislim, da zdaj le po 4 ali 5 mesecih, odkar uporabljam tale Zwift, odločil, da grem odpeljati prvo tekmo. Kot boste opazili, sem dvema kamerama naenkrat snemal, kar je tlele noter tisto novo, no, to da že tudi malo povem. Z eno kamero, oziroma kar na računalniku, sem dal print screen, oziroma record screen, tako da sem označil polje, na katerem, kakršnega jaz vidim takrat, ko kolesarim, tako da boste tisti, ki boste imeli voljo sploh gledati video do konca ali pa mojo dirko, ki pa ni posneta v celoti, boste lahko spremljali mene, kako gonam iz strani in pa ekran, kako sem ga jaz videl. Celoten posnetek mislim, da je bil dolg 27 minut, dirka od tega je bila dolgih nekih 24 minut. Jaz sem snemal sebe s svojim mobilnim telefonom od strani, drugi posnetek je bil naravnost, se pravi, treba je bilo to sinhronizirati, to mi je že nekako uspelo, dati sliko v sliki, ker pa iMovie omogoča, da samo eno sliko v sliki daš naenkrat, oziroma video v videu. Sem vse to že zeditiral, skrajšal na 6 minut, spet ujel posnetke, da se točno vidi, kdaj moram bolj pritiskati, da boste lahko spremljali tudi vate, kako jaz gledam takrat, ko so višji vati in tako naprej. Zdaj bom lahko pa še tele posnetke dal noter, tako da boste videli še, se pravi, en posnetek v sliki, pa drug posnetek v sliki, tako, malo sem se igračkal. No, tako kot za vsako vožnjo, sem se tudi tule pripravil, ponavadi imam malo kolesarske hlačke ali pa dres oblečen, ventilator naštiman, neka brisačka, kamor teče znoj, pa odkar grem mimo, imam na tleh neko platno, ob strani mi piha ventilator, ker brez ventilatorja se res skoraj ne da. Okno zadaj imam odprto, spredaj na tistem za perilo sušiti imam pa računalnik, se pravi, zelo improvizirana verzija. Najprej sem si mislil narediti vse to skupaj dol v garaži, ampak sem mogel skozi dol pa gor nositi kolo, ker pač specialko v novih jaršah imeti v garaži je zelo nepametno. Tako da ja, ga imam kar v svoji sobi gor, pa pol malo skompenziram s tem, da okna odrem pa tako naprej. Tako da je kar zračno, se da voziti. Tako da približno tako izgleda, no, tole, kako jaz delam, tole je moja soba. Prosil sem še sina, da me mečkam poslika, preden začnem s temle videom. In tako se je pa začel, ne. Za začetek sem pogledal, kje so kakšne dirke in sem videl, da smo razporejeni tekmovalci glede na svoje rezultate, se pravi vat po kilogramu, v 4 kategorije. A je najmočnejša, B je druga, C je tretja, D je pa najslabša. Ne vem, po kakšnem algoritmu je Zwift mene zbral za v B kategorijo, kamor sigurno ne spadam. Probal sem se prijaviti v C, pa nekako se nisem mogel. Do dirke, katero sem si izbral, je bilo pa še nekih 45 minut časa, tako da sem se odločil, da se malo po Zwiftu vozim, da se ogrejem, čisto ok noge prepravim, da vidim, če je kolo v redu, kako se počutim. In potem, ko je bilo to opravljeno, sem se prijavil na dirko in na začetku dirke čakaš na štartu, enih 5 minut prej sem se pripravil in na mestu lepo goniš kolo, kogarkoli pritiskaš, nima veze, ti si na mestu, iz različnih strani te snemajo.
počasi se prijavljajo zraven še drugi tekmovalci, lahko si kaj napišete, boste tam videli, jaz sem nekaj napisal, pa pol je še nekdo nekaj komentiral, se pravi, to sva midva, ki sva na koncu popušila, se pravi, sva popolnoma izpadla. Kako je pa dirka izgledala, bom pa probal kar sprot komentirati. Tako, na dirko sem bil pripravljen, kakšne 3-4 minute prej se mi zdi, da sem se že pojavil noter, da sem mal videl, kako je. Napisal sem tudi eno sporočilo, noben se valjda ni oglasil, zgleda, da so bili vsi zelo koncentrirani na dirko. In oni že dobro vejo, zakaj. Jaz, ko sem prvič rekel, da se bom v dirko pojavil, so mi vsi rekli, ja, pazi, ker štart je zelo intenziven in če ti na začetku uidejo, po skupine več ne moreš ujeti. Zaradi tega, ker ta aplikacija upošteva tudi zračni upor, kar je zelo, zelo super. In kar sem tudi videl, da se zelo, zelo pozna, ker točno to se je zgodilo na začetku. Se pravi, 10 sekund za konca, do začetka začne odštevati spiski, vsi smo bili pripravljeni, mislim, da smo že vsi lepo gonili in pol se je začel zares. Štart! Non voglio essere più tempo. Non voglio essere più tempo.